Za danes smo konec. Ja, mi smo imeli matematiko, angleščino pa zgodovino danes. In kaj ste delali? Pri matematiki smo skupaj reševali naloge iz izjav, pri angleščini smo brali knjigo, pri zgodovini pa smo igrali Kahoot, brali grške bajke, pa še učili smo se o grško-perzijskih vojnah. Ja, korona pa ta pouk nadaljavo in ti računalniki. Pa si si mislil kaj takega pred enim letom? Ne, takrat sem bil čisto prestrašen in živčen in vsi so me nekaj spraševali, kam se bom vpisal, pa kam še na informativne dneve. Tečen čas bil to. Ja, saj se spomnim. Pa še moja soseda gre letos v prvi letnik in se mi zdi, ko da dajem to vse še enkrat skozi. Ja, samo Milan in saj nismo ničesar vedeli o koroni in omejitvah in pouku nadaljavo. Pa si predstavljaš, da greš na informativni dan kar v pižami, iz postelje? Se mi smilijo, malo ti povem. Saj se spomniš, kako smo bili prestrašeni. Devetošolci, zapišite nam v komentar, kako se počutite danes. Kako ste? Zraven prilepite še kakšen emoji. Miha, pa se spomniš, sva se midva prvič videla ravno na informativnem dnevu lani, kaj ne? Ja, mislim, da imaš prav. Skupaj sva se delala na predstavitvi v stojenki. Se spomniš? Ja, mene je bilo tako strah, kot si ti prej razlagal. Vsi okoli tebe pametni, starši ti težijo, ti pa ne veš, kaj bi točno. Ja, sploh nisem vedel, kam naj se vpišem. Gimnazija toliko... Mene pa je bilo še strah, če mi ne bi šlo. Ja, pa kdo bodo moji sošolci? Moram ti povedati, da je mene najbolj prepričal informativni dan. Tam sem največ izvedala. Mislim, da dostih naj sošolcev tako misli. Pa poglejva. Dragi devetošolci, lani ob tem času sem vedela, da je zame Srednja šola Slovenska Bistrica prava izbira. Prepričalo me je veliko dejavnikov, kot na primer pester izbor, interesni dejavnosti, bližina šole ter predvsem pozitivno vzdušje na sami srednji šoli. Moram priznati, da odločitve v izbiri nisem obžalovala. Lansko leto pred informativnim dnevom sem bila zelo vesela, vzhičena, polna pričakovanj. Želela sem zvedeti vse stvari, kaj se dogajajo na šoli. Hotela sem izvedeti čim več izkušenj, kako je drugim na tej srednji šoli. Ter bila sem zelo vesela, da sem lahko izkusila en pravi srednješolski dan. Informativni dan, katerega so pripravili dijaki in profesori v letu 2020. Ko sem se udeležila, je bil zelo dober informativni dan. Zato me je ta šola potem tudi dodatno navdušila in sem se takrat dokončno odločila. Nisem pa bila živčna pred informativnim dnevom zaradi tega, ker sem imela drugo možnost na isti šoli ekonomsko šolo. Torej ekonomski tehnik, ampak mi je pol gimnazija boljše. Nekako mi je bolj pri srcu. Pred informativnimi dnevi in opisom sem bil zelo živčen. Vendar po obisku srednje šole Slovenska Bistrica sem vedel, da je ta šola prava zame. Lani ob tem času sem se prepričano šel sem v šolo srednjo šolo Slovenska Bistrica, tako da se nisem preveč obremenjeval. No, pač tudi jaz sem bila že v tem času skoraj da prepričana, da grem na to šolo. Jaz sem se v tem času odločila med srednjo zdravstveno šolo in srednjo šolo Slovenska Bistrica, gimnazijo. Pa sem se kasneje odločila za gimnazijo in sem bila v tem času kar ne odločena, ampak ja, sem bila v majhnem dvomu, kam naj grem, ampak sem se kasneje odločila. Ja, pa sem tudi že kar nekaj časa vedel, da bom šel sem, ker pač je blizu pa vse. Sicer sem šel še z druge šole pogledati, samo
imelo to nekega ful vpliva? Jaz sem v izbiri srednje šole bil že trdno odločen. Bila sem v zelo veliki dilemi, ker sem se odločala med dvema zelo podobnima šolama. Lani sem bila malo živčna, ampak zdaj vidim, da je bila vsa skrb odveč. Lani ob takem času sem bila precej negotova. Ampak za vse so bili informativni dnevi še zadnja potrditev. Oskar, ti si rekel, da si bil v 9. razredu že zelo odločen, kam boš šel. Blagor tebi, jaz nisem bila tako odločena. Si lahko zdaj predstavljaš te naše devetošolce? Ubogi reveži, ko so ti informativni dnevi samo tako nadaljavo. Po pravici ne, ker imam še sam dovolj vsega tega klikanja pa zaslono, pa si že ful želim, da bi šli čim prej nazaj v šolo, ampak po drugi strani pa ja, imam zdaj vsaj toliko možnosti, da si toliko več stvari ogledajo. To pa imaš prav. Poglej recimo samo naše spletne strani, na Facebook pa na Instagram. Naš Instagram ima tudi veliko lajkov pa ogledov. Pa ti veš, da imamo tudi svoj YouTube kanal. Na katerem so zbrani vsi posnetki koncertov, pa razni filmi, pa ne vem, če so še vse v povezavi z SŠB-jem. Poglej. Ja, tega je res ogromno. Naši devetošolci pa lahko lepo doma sedijo s čajem ali pa z vročo čokolado in gledajo, kaj se dogaja na srednji šoli Slovenska Bistrica. Fajn, a ne? Ja, to je odlično. Jaz imam tudi vročo čokolado tukaj. Ja, to je super. Torej, poglej, če si bodo vse dobro in temeljito ogledali, tako smo se mi dva lani, bodo tudi oni mogoče tako prepričani, kot sem bil jaz. Mogoče pa imaš prav. Tega je letos vsega na razpolago. Jaz sem slišala tudi za posebno spletno platformo, preko katere se povežeš z spletno povezavo. Spletna povezava pa je objavljena tudi na naši spletni strani. Pa vseeno zdaj, ko razmišljam, ne, pa se mi najhuje zdi to, da se po šoli niti sprehoditi ne morejo. Pa veš, da se lahko, Oskar. Po njej se lahko sprehajajo virtualno, cel dan. Ja, Miha, tako je bilo lani. Poglej letos, pa se ti ne zdi, da sva že čisto domača v gimnaziji? Če ti povem po resnici, meni ni žal, da sem tu, prej nasprotno. Našteva nekaj prednosti. Začni. Recimo bližina, priporočila starejših, pa tudi brati, pa sestre, pa sorodniki. Še najbolj pomembna je dobra majica, pa dobri učitelji, pa mnogo dejavnosti. Ja, pa dolgo lahko spim, pa vse je ful moderno. Dosti starejših poznam. Ja, nasplošno. Več prostega časa imam. Ja, marsikdo reče, da je nasplošno vse super. Zakaj pa torej ne na SŠSB? Poglej! Prednost srednje šole Slovenska Bistrica je, da je zelo blizu mojega kraja, kjer živim. Druga prednost je, da me lahko v šolo peljajo starši in tako za vožnjo porabim manj časa. Tretja pa je, da lahko še vedno obiskujem treninge, kar drugače ne bi bilo mogoče, če bi se vpisala, na primer, v Maribor. Prvo izpostavila hrano, ki jo vsi zelo hvalijo. Dijaki imajo tudi zelo dobre dosežke na maturi. Ne smemo pozabiti na strokovne ekskurzije po različnih evropskih državah, vsi projekti, ki so na evropski ali pa svetovni ravni. Vsa tekmovanja, kjer se dijaki zelo dobro odrežejo. Profesori, da v njih sploh ne govorimo, zelo so super, zelo prijazni, potrpežljivi, naučijo te, zelo dobro te pripravijo na maturo. Tako da ne morem najti nobene slabosti. Sama mislim, da imamo dijaki na srednji šoli Slovenska Bistrica veliko prednosti, saj je šola nam blizu, imamo zelo dobre malice, in pa na šoli se odlično razumemo, ne samo z dijaki, ampak tudi z profesori, ki so prijazni in v bistvu so nam pripravljeni pomagati, če je to potrebno.
Mene pa so v bistvu privlačile tudi ekskurzije v tujino, ki jih šola tudi vsako leto organizira. Prednost tudi tega je, da poznam veliko ljudi na šoli, ki se razumem z njimi, in mi ni neprijetno, ko grem v šolo, da nimam tistega občutka, da bi rada šla domov, ker se ne počutim prijetno, ali pa da me bo kdo žalil ali pa kaj takšnega. Všeč mi je, da so večinoma vsi prijazni na šoli in razumni in to se mi zdi zelo pomembno za neke medsebojne odnose, ki jih bomo vsaj v mojem primeru ohranjevali še naslednja 4 leta, kaj sem na šoli. Korona pa to. Daj povej, kaj si se zdaj v tem času naučila nadaljavo? Tako iskreno. Razen pouka v različnih računalniških programih. Uporabljala sem recimo OBS, editala sem videe, jih rezala, dodajala glasbo, vizualne efekte. Pa ne vem, drugače sem veliko odnesla tudi od predavanj, ki smo jih imeli in delavnic, recimo tista o tehnikah pomnjena z Nikom Škrlecem, pa zadnja o varni rabi interneta od safe.si. Pa zelo sem si zapomnila razredne ure, pa kako smo si voščili, pa športni dan. Ja, jaz pa tudi to, da so naši profesori res zakon, čeprav tega ne smemo preveč glasno govoriti. Dela je ravno dovolj, čeprav moram povedati, da ga je več kot v osnovni šoli. Ja, to je res, ampak nekaj pa mora veljati, saj smo v gimnaziji, ne? Ja. Saj sem vendar naše želje in cilji zelo povezani z znanjem, čeprav mi je na šoli res najbolj všeč to, da imamo na izbiro res toliko dejavnosti, da se za vsakega nekaj najde, pa ja. Ja, jaz pa pogrešam zbor, pa band, pa lutke, pa filmskega tudi. To nadaljavo ni isto. Ja, to sem jaz tudi v koroni najbolj spoznal. Pa pogrešam, da bi kam šli in sodelovali na tekmovanjih. Samo nekaj jih je nadaljavo. Ali da bi šli v gledališče, pa po svetu. Rim bi rad videl, pa London. Pa ti sploh veš, kaj se še vse dogaja na šoli? Po pravici povedano, ne čisto. Saj še nismo vsega sprobali. Kaj pa, če bi se o tem pogovorila z najinima profesorjema? Kako je vse to izgledalo v predkoronskih časih? Daj pokličiva naša razrednika letos. To sta profesorica slovenščine, Lidija Ličen, razredničarka 1. A in profesor zgodovine in sociologije, magister Marjan Kampuš, razrednik 1. B. Profesorja, dober dan! Dober dan! Imava nekaj vprašanj za vaju. Kako se gimnazija sploh razlikuje od drugih šol? Splošna gimnazija je izobraževalni program, ki pripravlja za nadaljevanje izobraževanja. To bi rada poudarila. Spodbuja ustvarjalnost, razvija znanja, sposobnosti, spretnosti in druge osebnostne lastnosti, ki so tudi sicer potrebne na poklicni poti in v življenju. Torej bi lahko rekli, da gimnazija zagotavlja dovolj široko splošno izobrazbo, po drugi strani vzpostavlja neko vednost, ki je skupni temelj za vse, kar počnemo v življenju, pa tudi kar boste študirali. Hkrati pa naj gimnazija omogoči tudi neko refleksijo, kje so meje našega znanja oziroma vednosti. Predmetnik v gimnazijskem programu je dokaj splošen. Govorimo o slovenščini, matematiki, tujih jezikih, zgodovini, športu, glasbi in likovni umetnosti, geografiji, o naravoslovnih vedah, biologiji, kemiji in fiziki, o psihologiji, sociologiji in filozofiji kot družboslovnih vedah in o informatiki. Torej predmetnik kar kliče po splošnem znanju. Rada bi se pa ustavila ob jezikih. Pri nas na šoli lahko izbirate med nemščino, kot jezikom Goethea, Schillerja, Beethovna, Mozarta, angleščino,
jezikom, ki je splošno univerzalni jezik, in pa španščino, jezikom, ki ga govori največ ljudi na tem svetu. Če se tako odločite, lahko izberete še ruščino ali pa francoščino, seveda, če je dovolj prijav. Omeniti bi pa želela še tudi pridobitev diplome, in sicer na nemškem jezikovnem področju, ki jo lahko opravite na nivoju B1 in tako torej postanete lastniki nemške jezikovne diplome. Jaz sem pa videl kratico ITS v predmetniku za drugi letnik. Gospod profesor, kaj pa je to? ITS je kratica za predmet, ki ga na šoli izvajamo drugo leto in pomeni interdisciplinarni tematski sklop. Dijaki imajo možnost izbire med tremi sklopi, in sicer naravoslovjem, umetnostjo in družboslovjem. Glede na to, kar jim je bliže in na katerem področju želijo raziskovati in poglobljeno razvijati svoje sposobnosti. Pri ITS umetnost je to film, pri naravoslovju eksperimentalno in raziskovalno delo, pri družboslovju pa aktivno državljanstvo, organizacija prireditev, intervjuji in tako naprej. In kar je najboljše, dijaki skupaj s profesori načrtujejo dejavnosti, delo in kriterije ocenjevanja, ni testov in ustnega spraševanja. In s tem delom nadaljujemo tudi v tretjem letniku, ko se ITS-u pridružijo še izbirni predmeti kemije, fizike, biologije, geografije, informatike, zgodovine, sociologije, psihologije in ekonomije ter vsi trije tuji jeziki. Velik del programa predstavlja tudi dejavnosti v okviru obveznih izbirnih vsebin, več o tem pa vam lahko pove profesorica Ličan. Ja, saj potem je pa srednja šola Slovenska Bistrica zelo znana, po svojih dejavnostih namreč. Tjaša, res je. Na šoli se trudimo prepoznati vaša močna področja posameznika bi lahko rekla. Torej na nek način razvijamo tudi nadarjenost, usposabljamo za to, da bi bili sposobni doživeti lepo, da bi se znali uživljati vso človeka. Spodbujamo rast na vseh področjih, telesnem, spoznavnem, čustvenem, socialnem, moralnem, estetskem. Torej ste naši gimnazijci posamezniki, ki ste sposobni na lasten način dojemati okolico in svet ter tako izražati tudi svoja čustva. Kako? Najprej z ustvarjanjem v kulturno-umetnostnih dejavnostih. Kdo ne pozna našega zbora, naših številnih bendov, znanega božično-novoletnega koncerta? Ustvarjate lahko z lutkami, v gledališču, v filmu, ustvarjate lahko sliko ali skico, tudi s fotografijo. Posebno področje je novinarsko ustvarjanje, oziroma lahko bi mu rekli tudi družboslovno jezikoslovno. Namreč imamo Čveko, šolski časopis, imamo Poliglot, časopis v tujih jezikih, poleg tega pa ustvarjate tudi v naravoslovnih dejavnostih in seveda ne smemo zanemariti športnih dejavnosti. Nekako je cilj vsega tega oziroma rezultat, da ste sposobni na vseh področjih tudi tekmovati. Gospod profesor, jaz pa vem, da je SŠSB znana še po nečem, morda celo bolj. Po svojih ekskurzijah. O, Miha, potovati po tujih krajih, odkrivati nove kulture, navade in običaje, to imamo verjetno vsi najraje. Skupaj z dijaki smo obiskali številne evropska mesta in prestolnice. Rim, London, Pariz, Brusel, Dunaj, Neapelj, Barcelono, Budimpešto, naslednji pa je na vrsti Amsterdam. Posebnost je ekskurzija v Prago, ki jo dijaki organizirajo in izpeljejo sami, brez turistične agencije. Še pristnejšo izkušnjo spoznavanja tujih dežel
imajo dijaki preko številnih mednarodnih izmenjav v okviru programov Erasmus Plus in Mladi v akciji. Tako so se dijaki do sedaj družili z vrstniki iz Francije, Španije, Madžarske, Italije, Poljske, Škotske, Nemčije, Belgije in Češke. Morda ste na spletni strani in Facebooku zasledila, da smo bili uspešni pri prijavi novega projekta, kjer boste prav vi tisti, ki se boste lahko družili z vrstniki iz Romunije in Srbije. Joj, saj nam moram verjeti. Pa sem izida v 4 letih tako ne moreš početi vsega. Gospa profesorica, se vam ne zdi tako? Tjaša, verjetno imaš prav, ampak jaz sem prepričana, da se v 4 letih najde za vsakega nekaj. Mi kot vaši učitelji pa si najbolj želimo, da bi mogli vi, naši dijaki, na podlagi teoretične podkovanosti, dobrega poznavanja sodobne informacijske tehnologije, iti v svet z izoblikovanim lastnim mnenjem in tudi pogledom na ta svet, v katerega boste šli. Študirati boste mogli na katerikoli univerzi v državi, tudi v svetu, in tam želimo, da bi lahko kot uravnoteženo razviti posamezniki kritično presojali stvarnost in da bi mogli tudi v svojem življenju odgovorno ravnati. Veseli nas, da uspemo graditi skupnost sodelovanja, odnos do sočloveka in skupnosti. Ob koncu vsakega šolskega leta na prireditvi z naslovom Žanjem te uspeh čestitamo vsem dobitnikom priznanj in pohval ter podelimo nagrade za posebne dosežke. Ponosni smo na vsakega posameznika, še posebej pa nas veseli, da lahko omogočamo dijakom, da odkrivajo in razvijajo svoje močna področja, kar dokazuje rezultati na splošni maturi, kar nekaj dijakov, ki so postali zlati. Profesorica, mene pa zanima še ena čveka. Ali se res učili Tima Gajserja? Ja, res. Jaz sem slišala, da so na naši šoli bili še plesalec Aljaž Škorjanec, pa reprezentanti odbojkari Alen Šket, pa Žiga Štern, pa košarkarji, recimo Bine Prepelič ali pa Klemen Prepelič, pa olimpijec, tekvandoist Ivan Trajković, tudi reprezentanka, nogometašica Kaja Korošec. Marsikaj sta slišala? Res je, naše stene krasijo že mnogi dresi naših nekdanjih športnikov. Pohvalimo se pa lahko tudi že s kakšno doktorico znanosti, zdravniki, novinarji, pravniki, ekonomisti, umetniki. Predvsem pa naj izpostavim, da se moramo pohvaliti s posamezniki, ki so doštudirali na različnih slovenskih ali tujih univerzah in jim je uspelo uresničiti nekaj, kar vi tako malo še skrivate zdaj, ko ste šele v prvem letniku. Namreč uresničili so svoje želje. Rad bi dodal, da stisk roke ob uspešno opravljeni splošni maturi ni zadnji. Saj se naši dijaki zelo radi vračajo k nam, kot predavatelji, mentori, celo kot sodelavci ali pa samo kar tako na klepet ob kavi. Vezi, ki jih spletemo na Srednji šoli Slovenska Bistrica, so trdne in neizbrisljive. Skupaj ustvarjamo več kot spomine. Poglejte. Zdravo, sem Lara, stara sem 24 let in šolanje na Srednji šoli Slovenska Bistrica sem končala pred 6 leti. Zdaj sem novinarka na Radiu Slovenija, lahko me slišite na prvem programu in na Valu 202, kjer prebiram novice, ki jih tudi pišem. In na srednješolsko obdobje imam nekaj res prečudovitih spominov in na to je zagotovo vplivalo tudi moje izobraževanje na Srednji šoli Slovenska Bistrica na gimnaziji. V najlepšem spominu so mi zagotovo ostale vaje s srednješolskim bendom, ko smo četrtkove popoldneve preživljali v bunkerju.
Uživo se spomnim tudi nekaterih glavnih odmorov, ko smo s prijateljicami hodile v bližnjo kavarno na kavo. In v zelo lepem spominu so mi ostali tudi nekateri profesori. Tako da Srednjo šolo Slovenska Bistrica priporočam vsem, ki si želite res dobre srednješolske izkušnje, če si želite ustvariti nepozabne spomine in imeti dobre profesorje, ki vam bodo tudi stali ob strani, ko problemi ne bodo samo šolski in povezani z učenjem, potem se vpišite na Srednjo šolo Slovenska Bistrica, ne bo vam žal. Menim, da so vsi strahovi odveč. Kaj pravita, Tjaša in Miha? Mislim, da imate prav. Ja, jaz tudi. In tako mislijo tudi najni sošolci. Prisluhnimo. Ali sem zdaj trenutno zadovoljna z mojo odločitvijo? Ja, trenutno sem zadovoljna z mojo odločitvijo, saj imam zelo v redu razredničarko, katera ti stoji ob strani tudi, ko ti je najtežje. In pomagati tudi pač takrat, ko če se res ne razumeš, ti da dodatno razlago. In pa imam tudi sošolce, kateri so zelo prijazni in se zelo dobro razumemo. In vsak naš izlet v letošnjem letu, čeprav je našo skupno leto v šoli bilo zelo kratko, je bil zelo lep in nepozaben, še posebej bomo izlet v Logarsko dolino. Z odločitvijo, da sem se vpisala na Srednjo šolo Slovenska Bistrica, sem zelo zadovoljna. Veliko dijakov, ki že obiskujejo to šolo, poznam in zato je vzdušje v šoli še toliko bolj sproščeno in bolj domače. V tem slabem mesecu in pol, kar smo hodili v šolo, smo se z novimi sošolci in razredom zelo povezali, zato upam, da se čim prej vrnemo v šolo in se lahko družimo tudi dejansko v šolskih klopeh in ne samo preko spletnih kamer. In vsem, ki se odločate za to, v katero srednjo šolo bi se vpisali, vam Srednjo šolo Slovenska Bistrica iskreno priporočam. Menim, da sem se za Srednjo šolo Slovenska Bistrica dobro odločil, saj ima šola veliko odprtih poti za nadaljno študiranje. Torej, vprašanje, če sem se prvo odločila za to šolo, lahko z lahkoto odgovorim. Torej, sem se, ker ne obžalujem. Ne vem, profesori so ful prijazni, te naučijo, potrpežljivi. Z izbiro srednje šole sem zelo zadovoljna. Ne znam si predstavljati, kako bi bilo, če bi zdaj hodila v Maribor ali pa kam drugam. Saj sem se v to okolje zelo hitro vključila. Dobila sem nove sošolce in jih tudi spoznala. Vsi so super in smo super razred. Dobili smo novo razredničarko, spoznali smo vso novo okolje in se hitro vključili, kar sem sprva mislila, da ne bo tako. Spoznali smo se vsemi novimi učitelji in z vsem tem novim sistemom, na katerega smo se morali privaditi. Vsi učitelji so super, prijazni in vedno na voljo. Je tudi veliko interesnih dejavnosti. Oska! Tako dobro je šlo! Hitro. Oska, hvala. To je Tilja. Ker nema. Kato bo... Zamrlo si se. Se nisem. Zato jaz predlagam, ne, da bi se vsak sam posnel. Primeri pa nismo zamrznjene. Primeri pa nismo zamrznjene. Prvo sem zgleda zamrznjene. Ne, ni fora, če samo govorimo. Ja, pol je najboljš, da gremo.